Z nami je danes profesor Vinko Dolenc, svetovni akademik, zdravnik, nevrokirurg, večni iskalec in raziskovalec. Profesor Dolenc je ambasador Republike Slovenije za znanost in prejemnik Srebrnega reda za zasluge za znanstveno, raziskovalno in medicinsko delo na področju nevrokirurgije, s katerim je Slovenijo postavil v središče sveta. Njegova odkritja na področju nevrokirurgije sodijo med najpomembnejša v zadnjih stoletjih. Po njem se imenuje kar 9 operativnih postopkov in njegove knjige so, če se izrazim nekoliko trubarjevsko, katekizem kirurgije lobanjskega dna. Če v nevrokirurških krogih omenimo ime Vinko Dolenc, je kot bi omenili Beethoven, Mozart, Hawkins, Einstein. Torej gre za človeka, ki je šel onkraj predstavljivih meja in ki je šel v deželo, ki so jo nevrokirurgi njegovi stanovski kolegi poimenovali No Man's Land, ampak od zdaj naprej se to imenuje Vinko's Land, Vinkova dežela. Torej, v utemeljitvi priznanja Srebrnega reda za zasluge piše, da ste v svojem življenju opravili več kot 10.000 operacij in rešili na tisoče življenj. To mora biti zelo lep poklic, ko rešujete življenja. Ni vsak poklic tak. Kako je ta osebni občutek, ko nekomu rešite življenja? A gre to za trenutno občutje ali se to akumulira več let? Ali gre za oboje? Najprej vas moram popraviti. Nisem jih opravil sam. Opravil jih je tim. Vsa kirurška dejanja niso delo enega, ampak je delo tima. In tukaj dejansko velja pravilo, tako kot igra zadnji člen, najslabši člen, oziroma najšibkejši, tako je izhod samega posega. Tako da moram reči, da tle je delo anestezistov, delo asistentov, delo inštrumentark in tako naprej. Seveda, glavna odgovornost pa vendarle na koncu doleti ali v dobrem, ali v slabem, kirurga. In jaz sem imel srečo, da sem delal z ljudmi, ki sem jim zaupal. Oni so mi zaupali in smo pripadali neki skupini, ki je želela iti naprej. In to se nam je tudi posrečilo. Ja, se v znanosti, ne samo medicinski, je vedno potrebno delati timsko, interdisciplinarno in le tako se lahko nadejamo seveda uspeha. Vaše življenjsko vodilo je torej dobra, kakovostna izobrazba, znanje torej, delo in samodisciplina. Ali je poleg teh parametrov potrebno še kaj, da smo v znanosti odlični oziroma najboljši? Sreča. Sreča. Da vidiš, kaj je okrog tebe, da vidiš, ki je problem, da se ga zaveš v pravem trenutku in da ga potem poskušaš rešiti. Sicer je tako, jaz bi našo dejavnost v nevrokirurgiji imenoval bolj kot raziskovanje narave, ne pa kot tisto čisto znanost. Namreč želeli smo se dokopati do nekih globljih spoznanj, kako je ta anatomska struktura, da bi jo potem lahko bolje reševali pri samih operacijah. Kar se tiče občutka, da nekomu reši življenje, seveda je to dobro, lepo za vse, seveda najbolj za pacienta, ampak na tem ne sme ostati. Če se zvečer ali pa popoldne usedemo potem, ko je operacija končana in gremo skozi vse štadije tega posega, vidimo, da so še vedno posamezni segmenti, ki bi lahko napravili bolje. Nikoli ni napravljeno idealno. In tukaj bi se seveda z velikim razmakom dotaknil Picassoja,
Picasso ni bil nikoli zadovoljen s svojimi slikami, zato je šel naprej. In to te žene, da hočeš izboljšati? Šel je v plavo, zakaj? Se ve, prešel je iz plavega v oranžno in nikoli ni bil zadovoljen. In to ga je gnalo naprej. In ko se enkrat v tem procesu, potem te žene enostavno naprej in moraš poleg tega rutinskega operativnega dela opravljati še raziskovalno, se pravi v laboratoriju. To pa seveda pomeni, da si stran od luči, da si zaprt v enem prostoru in to jaz imenujem investicija, ki je pa nedvomno potrebna, če hočeš imeti korak naprej. Kajti, če v določenem številu operativnih posegov, recimo po stotih, nismo dosegli, da se dvignemo na višji nivo, nismo napravili ničesar. Smo sicer operirali, ampak nismo prišli naprej. To je bila potem čista obrt. Če pa pridemo naprej, smo zadostili pogojem. Odlično. Jaz sem pred dnevi dobila v roke vašo knjigo, ki so vam jo kot nek poklon naredili vaši stanovski kolegi, vrhunski nevrokirurgi iz vsega sveta, kjer piše nevrokirurgiji z ljubeznjo in strastjo. Tudi to je verjetno pomembno pri znanstveno raziskovalnem delu. Ljubezen in strast to dela. Ja, če vas ne zanima, kar delate, potem jaz mislim, da je to boljše, da ne delate. Torej, profesor Župančič, Avo Župančič, je vedno rekel, kada smo prebili tudi včasih cele noči pri razpravah, zjutraj rekel, no, zdaj pojdite pa vi v službo, jaz grem pa delat. Meni je bilo to kot nož v možgane, sem rekel, pa bom tudi jaz v življenju delal, ker so stvari, ki me zanimajo. No in to je bila potem ta raziskava, oziroma raziskave v anatomiji. Katero je pa tisto vaše res področje, kjer ste med pionirji na svetu? Zaradi tega vas pozna ves nevrokirurški svet, pa še ostali medicinski svet in tudi drugi. Kje je točno to področje v znanosti? Malo, bi rekel, ne smešno, ampak hudomušno se imenuje to ljubljansko dno. Čeprav, da to je lobansko dno, ampak so ga moji hudomušneži poimenovali ljubljansko dno. Ker se ve, kdo je prvi posegal van. Nekdo iz Ljubljane. Zgodilo se tako, da smo zaradi omejenosti področja, strukture, bili v našem razmišljanju omejeni. Nismo nekako poskusili stopiti en korak ali dva koraka izven tega področja. No in ko je se zgodilo to, da smo bili soočeni z nerešljivim problemom, zgolj v prostoru, smo poskušali stopiti ven. Potem se je odprl pa nov svet. In seveda v tem novem področju, ki se imenuje lobansko dno oziroma paracelarni prostor ali kavernozni sinus, to je bila terra ignota, to ni bilo, je bilo prepovedano, da bi se tje človek spuščal. Sem si rekel, da oči ne morajo videti, česar možgani ne vedo. To se pravi, moramo to raziskati, da bomo vedeli, kje so kakšne strukture, da se jih bomo potem lahko varno izognili oziroma jih očuvali. To je verjetno zelo precizno in dolgotrajno delo, ko se lotite operacije takega področja v možganih. Moram reči, da so včasih mlajši asistenti so si izmislili vse mogoče izgovore, da so se izognili teh operacij, ker so trajale po, torej ni bilo manj kot 10 ur, večkrat pa celo dvakrat toliko. Ampak zopet, če gremo k Kitajcem, vsaka pot se začne s prvim korakom in je čisto vseeno, ali je dolga 1000 korakov ali 10 000 korakov. Tako da tukaj bližnic ni.
delo, veščine, delo in delo in raziskovanje. Mislim, da je vsaki znanosti tako, če hočeš biti uspešen in če hočeš naprej razmišljati izven obstoječega in si upati stvari, ki jih nihče še prej ni poskusil. In to je bila verjetno bila tudi velika sreča, da smo zakorakali v to področje in da sem našel tim, ki je bil nekako soglasen s tem, da se tega lotimo in napredujemo. Zdaj pa mi imamo seveda projekt, kjer se ukvarjamo tudi s sobivanjem človeka in živali. In vas kot eksperta sprašujem, ali so si in koliko so si človeški možgani in možgani više razvitih primatov podobni. Ali to anatomsko pomeni enake možgane? Kje so tisti predeli, da nas ločijo od živali, da smo drugačni? Zdaj se me pripeljala pa na področje, kjer sem nezadostno izobražen in hudo ranljiv. Namreč iz antropocentrizma sem prišel z vso svojo vero v biocentrizem. And beyond, kot pravijo. In tukaj me žalosti, kaj se dela z živalmi in živalmi. Poglejte, recimo, Yellowstonski park. Američani so dali pobiti vse volkove. Potem so pa vedeli, da jim je Yellowstonski park propadel. Flora je propadla, živali so izginile in tako naprej. Zdaj so jih ponovno naselili. Narava se je vrnila. Poglejte, palmovo olje. Uničili so vzhodno Afriko, uničili so Indonezijo, uničili so Malezijo, da so nasadili te oljčne palme. In s tem so uničili vso diverziteto tega področja, rastlinsko in živalsko. Tako da ne omenjam Amazonije, da ne omenjam, kaj se dogaja tam z to, bi rekel, različnostjo živalskega in rastlinskega sveta, ki izginja. In tle, ne vem, človek je... A smo tukaj ljudje drugačni od živali, da počnemo to, česar živali ne bi počele? To? Človek je največji predator. Ni ga večjega. Nekod sem bil v Angliji in sem ga vprašal enega kolega, iz Azije, sem rekel, kaj zate pomeni biti človek? Je rekel to, da nisi slabši od živali. Živali nikoli ne ubijajo iz objestnosti. Živali ne uničujejo narave. Živali jo urejajo. In so nezamenljiv faktor, Če tudi tisočeri, od najmanjše mravljice do največjega slona. Ampak človek je pa za svoje pogoltnosti vse prezrl. Prekril rodovitna polja z asfaltom in cementom, uničil vse, kar mu je bilo na poti. To ste me zdaj spomnili na eno tako objavo na družabnih omrežjih, kjer je srnica narisana na asfaltni cesti v gozdu. In piše, srnica je prečkala vašo cesto. Ni res. Mi smo našo cesto postavili v njen svet, a ne? In posegli v naravo, kjer ne bi bilo potrebno. Enak dotip je povedal en kolega tudi iz Srednje Amerike, ko smo bili v eni gostilni po enem predavanju in so se prikradle muhe na hrano, pa so jih naganjali. Pa je rekel, pa ne naganjajte jih, ne bodte grdi z njimi. Se smo mi udrli v njihovo področje. Točno, enako. In to je res. Ja. In tle ne vem, kakšen je izhod. Takšen je izhod. Kar se tiče pa živali, pa njihovih možganov, pa tako naprej, seveda so različne vrste. Ampak recimo primati imajo nekako najbliže po videzu. To je res, ampak mi še vedno premalo vemo o funkciji
anatomije, anatomskih struktur. Poglejte recimo, psi, ki veljajo za največje, bi rekel, pomočnike človekov pri iskanju žrtev, recimo, ali to, imajo izjemno razvit voh. Pa ne samo oni, tudi neki prašiči, ki iščejo... Tartufe. Ampak še do danes nismo uspeli v celoti raziskati olfaktorne poti, zaprav od samih celic, ja, do centrov v možganih. Bolje so jih raziskali že pri psih. Se pravi, da veterinarska medicina včasih prednjači pred humano medicino. Pri nas je to, ali se ni razvilo, ali je pa zakrnelo. Pri psih je šlo pa naprej. Potem recimo imate ptiče, ki iz ne vem kakšne višine vidijo ribe pod vodo. Zdaj zopet se seveda vprašanje, zakaj. Preprosto iz razloga, ker so njihove čepki in paličice v retini drugače razporejene. In oni vidijo manjšo razdaljo kot razdaljo. Mi jo vidimo pa kot točko. To se pravi, so tudi pred nami. Se pravi, so bolj razvili nekatere možganske dele, kot jih razvil človek. Ali od samih efektorjev na koncu do realizatorjev v samih možganih. A vi recimo na pse, na živali, gledate kot na neka razmišljajoča bitja, ki imajo možgane, razmišljajo ali izključno na nagonska bitja? Poglejte, če psa ne vidite pol leta, pa pridete nazaj. Priteče k vam. Ja, jaz pa k njemu. Mi pa k njemu. Torej, sigurno imajo kar dober spomin. Nimajo pa sovraštva. Ja, to je pa res. Smo grdi z njimi, pa nas imajo radi. Imate vi mogoče kakšnega psa Mam. Doma? Kakšnega psa pa imate? Če bi jaz ga naročil, bi naročil drugega, ker so ga pa ostali Proci. Člani, je pa za me tako premajhen, ne? Maltežanček. Maltežana. Ja. No ja. Damski pes, ne? Kakšnega bi si pa vi želeli, ste mogoče imeli kakšno željo že kot otrok, kakšnega psa bi si želeli? Velikega huskija. Huskija. Delovnega psa. Dobro. Še zadnje vprašanje. Pogosto slišimo, da uporabljamo samo en majhen del možganov. Potem sem pa spet prebrala, da vedno možgani delujejo kot celota, da enkrat en del, drugič drug del. Kaj od tega je res? Ali nič od tega? Vse. Ali pa, aha. Vse je res. Namreč v naših vrstah že dolga leta poteka ena dokaj ostra borba, da tako rečem, ko nekateri pravijo, jaz se teh predelov možganov pa ne rabimo. Jaz pravim, ne da jih ne rabimo, ne poznamo njihove funkcije. Po drugi strani pa se moramo zavedati plastičnosti in prilagodljivosti, spremenljivosti možganov, ki nastopi, kadar je določen del možganov poškodovan. In to nam daje velike, bi rekel, terapevtske možnosti, da vemo, kam se lahko bolj, bi rekel, ne da bi te predele uničili, ampak kjer lahko malo več prostora pridobimo, ne, kot na drugi strani. A lahko kakšen možganski center prevzame dejavnosti drugega centra? Tako je. Če se majhen otrok, ki še ni prišel do tega razvoja, recimo, poškoduje na dominantni strani, se bo ta center oziroma ti predeli se bodo preselili na drugo stran možganov. Potem, če recimo operirate nekoga, ki ima en semi-maligen tumor in odstranite večino tumorja in odstranite obrobne dele, naredite prostor temu tumorju.
V slučaju, da je bil določen del teh, recimo, govornih motenj prizadet, se bodo te povrnile, ker je plasticity in prevzamejo določene možgane. Konkretno imam recimo taka izkušnja, da sem operiral več pacijentov 4-krat, 5-krat. Ampak, ko so prvič prišli, so bili še mladi, potem je bilo pa 20-25 let mim, pa so bili še vedno živi. Ampak ravno zaradi tega, ker imajo možgani možnost plastičnosti, pa remodeling. Spravi, gre za res nek tak fascinanten organ, ki nas res prevzame in jaz se kar bojim možganov, ko si predstavljam, kaj vse skrivajo v njih in kaj si lahko poškodujem in kako majhna sprememba bi lahko popolnoma spremenila mene kot osebo. In recimo, na roki si kaj naredim, ok, imaš popraskano to. Tukaj pa vsak poseg je tako pomemben in tako usoden lahko, da ni čudno, da je skrit v taki... Res je, da je recimo pri določenih predelih, ki so res strogo determinirane za določeno funkcijo, je lahko en majhen poseg zelo, zelo hud. Ne? In to jih nekako uvršča v določene, v določene vrste, kateri predel je bolj važen in kateri je manj važen za določeno stvar. Recimo vid. Vidimo, pač gledamo s svojim očesom, z retino, pa si predstavljamo, da se impulzi prenašajo pač po naši logiki, kot po žicah, ampak to sploh ni res. Impulzi se prenašajo kot tako, kadar vidite žitno polje ali pa travo, pa zapiha veter. Tako se širi impulzi, ker gredo tako in tako. No, zdaj mi je pa bolj jasno, ker sem panonski človek in ko vidim žito, ki valovi, se pa zdaj lažje predstavljam. In s tem bi zaključila najin pogovor. Jaz sem zahvaljujem, malo ste nas povedli v ta svet, ki je še vedno neraziskan, pa vendar ste vi storili tukaj pomembne korake. Ne, da je neraziskan, vedno bolj je neraziskan. Več kot vemo, več ne vemo. Hvala lepa. Prosim.